Torej, prijazno vas naj povabim v soboto, 19. maja od 9. do 13. ure v mestno središče od Zvezde pa čez Prešernovo ulico, kjer se bomo predstavili 11 klubov in sicer Rotary kluba, oba iz Celja, Celje in pa Barbara Celjska, Rotaract klub, Interact klub, Lions klub, Leo klub, Lions klub Celje in pa seveda podmladki Soroptimist klub, potem društvo Enostavno pomagam, visoka zdravstvena šola, ki prav tako tudi deluje na humanitarnem področju, potem pa Rotary klub Žalec ne smemo pozabiti, ki se nam bo pridružil. Torej 11 klubov bo združilo moči v mestnem središču in vas res prijazno vabimo, da pridete, nas obiščete, s tem, ko bomo zbrali tudi nekaj finančnih sredstev in jih poklonili Društvu za cerebralno paralizo Sonček Celje, bomo skupaj naredili pomembno veliko delo in razveselili gojence, kar pa mislim, da je tudi zelo veliko in pa pomembno poslanstvo vsakega izmed nas.